Pozdravljeni. Ali je smiselno potegan črto po vsem tem burnem dogajanju, ki nas je toliko časa obremenjevalo? Vsekakor, čas je za nove začetke. Te se izvaja zavestno z novo posvetitvijo. Aktiviraš nove sile. Te so prisotne povsod po prostoru. Le dovoliti si je treba biti prežet z novo zavestjo Zemlje, ki je povsod prisotna in v nas sami. Da je Zemlja v intenzivni transformaciji, nam govori dogajanje zunaj in znotraj. Aktivno sodelujemo z transformacijo, mi sami smo v aktivni transformaciji, ko aktivno sodelujemo z preobrazbo, ki je prisotna. Aktivno se sproščamo in aktivno ozaveščamo. Ko aktivno se sproščamo, dovolimo tudi svojim potrebam po dobrem počutju, da so izpolnjene. Čas je, da spremembo izvedemo fokusirano na realni čas in razmere. Potem nas tok potegne naprej. Potrebno je pridobiti prizemljitev za aktiviranje spremembe in večanje kondicije učenja. Geomantija ponuja ponovno povezovanje v nov tok. Geomantija poganja v tok prav poletno konstelacijo v nas samih. Počitnice so postavljene v poln izkoristek programa sproščanja v naravi, dela na sebi, distance od zunanjih obremenitev, vadbe krepitve zdravja, uvajanja novega holističnega šolanja in uvajanja novih temeljev za naše življenje. Zavedanje, kaj nas obkroža in kako vpliva na naše zdravje, je dan danes zmeraj bolj pomembno. V geomantiji to prepoznavamo kot stanje življenjske energije, prvenstveno v okolju in kraju, kjer živimo in delujemo. Energije okolja so zelo kompleksne, zajemajo lokacijo zemljišča, kjer živimo in delamo, in pa hkrati globalne in lokalne vplive okolja, ki so neprenehno z nami v interakciji. Prepoznavanje stanja v okolju in zavedanje nam pomaga pri naši lastni učinkovitosti. Poznavanje stanja energij v okolju nam pomaga pri zavedanju zrcala, pri prepoznavanju naše naloge in razvojnih izzivov. Aktualno stanje je značilno pri spreminjanju težišča vplivnosti na naše življenje. Faktor globalnih vplivov in globalnih trendov se povečuje. Velike tendence so, da lahko lokalni vpliv se zmanjšuje ali pa ne. Enako velja pri vplivih medijev, sistema in družbe na našo osebno voljo in integriteto. Učimo se novih interakcij z okoljem. Toliko časa se je zatiskalo oči, ker je bilo toliko dogajanja z razlogi, ki so težko našli povezavo med vzrokom in posledicem. Tudi zdaj je izziv videti celo sliko brez popačenih podob o stvarnosti. S tem se prizemljimo na realna tla. Napredek v tem obdobju je postal drugačen na osnovi skupne izkušnje globalne drame korona pritiskov. Da ne vežemo nase podobnih pritiskov od zunaj, se velja znotraj spremeniti. Vzvodi za spremembe so planetarno intenzivni. Nenaravno je ostajati v status quo položaju, ostati na mestu ali celo iti nazaj. Večina tega za nazaj ne obstaja. Iti naprej pa terja spremembe navad, miselnosti in pa delovanja. Planetarne spremembe so ekološke zgodbe povsod po svetu, kako občutljiva je realnost. Imamo skupno izkušnjo, kako se lahko zlomi zavest družbe in pade v take inercije, ki zrcalijo protislovnosti z ekosistemom narave. Ta deluje z odzivanjem, ogledali, reakcijami v soodvisnem stanju z vsem dogajanjem okrog nas. Ko pritiskaš, dobiš kontraefekt. V tej smeri se velja sebe vprašati in delovati za spremembo v lastni osebni ekologiji samega sebe, kako se počutiš, ko pritiskaš nase in kakšni so odzivi in reakcije,
telesnega in duhovnega počutja. Delovati velja v spremembi samega sebe, vprašati se, kako nisi več del splošne problematike, ampak so ustvarjalec skupne rešitve. Geomantija omogoča celjenje vrzeli, ki so nastale od posledic korona krize, izpolnitev potreb po dobrem počutju v stiku z zemljo, osebno preobrazbo in aktiviranje novih pristopov za osebno učinkovitost v današnjih razmerah. Učimo se, kako se svet spreminja na podlagi teh pomembnih dejstev. Vse te podatke in dejstva ponotranimo v sebi za aktiviranje lastnih notranjih potencialov za bit v toku. Izvajamo skupaj vaje povezovanja z zemljo z novim holističnim šolanjem. Geomantija omogoča pravo mero sproščanja v naravi, druženja, učenja v skupnem podpornem okolju, ukvarjanja z samim sabo in povezovanja z zemljo.